Dobrodošli v Startfitovih drobtinicah. Moje ime je Nika in danes vam predstavim tri razloge, zakaj svetujem fizioterapevtsko obravnavo vsaki ženski po porodu. V obdobju nosečnosti in poroda gre žensko telo čez številne anatomske in fiziološke prilagoditve, ki vplivajo seveda tudi na medenično dno. Ali ste vedeli, da se morajo med vaginalnim porodom vaše mišice medeničnega dna raztegniti vse do 3,5-krat? Čeprav je vaginalni porod eden glavnih razlogov nastanka težav z medeničnim dnom, vas tudi carski rez popolnoma ne zavaruje. Dokazano je že sama nosečnost eden glavnih dejavnikov tveganja nastanka disfunkcije medeničnega dna zaradi hormonskega vpliva na vezivne tkiva in mišice. Težave z medeničnim dnom, kot so šibkost, zdrs ali prolaps medeničnih organov, uhajanje urina in blata in bolečine med spolnim odnosom, so resne težave, ki s fizioterapevtsko obravnavo lahko uspešno rešujemo. Do konca nosečnosti vsaka ženska pridela določeno stopnjo razmika trebušne mišice ali kot ji drugače rečemo diastaze rektusa. To je običajna prilagoditev v času nosečnosti, ki lahko povzroča težave v poporodnem obdobju. Kako prepoznate težave z prekomernim razmikom preme trebušne mišice? Pogosto je to pretirano napenjanje med aktivnostmi, ki vključujejo uporabo trebušnih mišic, občutek šibkosti jedra telesa ter grebenast, želatinast izgled in občutek. Po porodu je pregled diastaze ključnega pomena za pravilno obravnavo in ponovno zagotovitev pravilne stabilnosti in napetosti vezivnega tkiva. Običajno razmik preverimo z palpacijo ali ultrazvočnim pregledom, kjer lahko natančneje pregledamo tkivo v mirovanju in pod obremenitvijo. Testiranje diastaze je nujno pred vključevanjem v organizirano telesno vadbo tekom nosečnosti in po porodu. Seveda vemo, da je vadba zelo koristna tako za telesno in duševno zdravje, vendar vrnitev k vadbi po obdobju nosečnosti in porodu pogosto ni tako preprosto, kot se sprva zdi. Zaradi učinkov na medenično dno in funkcijo trebušne stene, o kateri smo govorili prej, lahko prezgodnja vrnitev k določeni vadbi celo škoduje vašemu okrevanju. Vadbo po porodu je potrebno postopoma stopnjevati in temeljiti na tem, kaj vaše telo v določenem obdobju lahko prenaša. Ocena dejavnikov tveganja za razvoj težav z medeničnim dnom v kombinaciji pridobivanja informacij glede stanja medeničnega dna po porodu napove, kaj je za vas primerna vadba in s katero vadbo je potrebno še počakati. Pomembno je, da si s fizioterapevtom zastavite cilje glede telesne aktivnosti, ki jih želite doseči v realnem časovnem okvirju. Na žalost standardnih časovnih razporeditev za vrnitev k vadbi ni, saj so cilji telesne zmogljivosti ter pot med nosečnostjo in porodom vsake ženske drugačni. Seveda je končni cilj, da se vrnete k temu, kar rade počnete. Upam, da se ti je epizoda zdela uporabna. Rad bi poudaril, da so vsi posnetki informativne narave in ne nadomestijo nasveta specialista. Če ti je bila epizoda všeč, nam bo veliko pomoč, če jo deliš med svoje bližnje. Za vse dodatne nejasnosti pa so spodaj na voljo komentarji, kjer vam bo eden izmed naših strokovnjakov v čim krajšem možnem času odgovoril. Se vidimo!